ste ga danes že prebrali. Sveža številka dnevnika Svet 24 prinaša. Smrtonosna Ptujska cesta, 24-letnica umrla na zadnjih sedežih avtomobila. Grozljivo, ebola terjala prvo smrtno žrtev v Evropi. Šokantna odkritja, mesar Dragan, ki je ubil najstnico Tijano, v resnici serijski morilec. Kupite Svet 24 in kupili ste vse. Za naročnike samo 70 centov. Svet 24. Od ponedeljka do sobote.